pozdravljeni na še eno predavanje zgodovinskega društva Ljubljana. Danes že predsednika ni, tako da bom jaz prevzel uvodno besedo. Z nami je dr. Špolera z Inštituta za novejšo zgodovino, dr. Andrej Bančur, ki nam bo predstavil položaj Romov in Sintov v slovenskem pred drugo svetovno vojno. Glede na to, da se v svojem raziskovalnem delu precej ukvarjal z imenovanimi diskriminiranimi manjšinami, o Judih, še več tudi nekaj malo, pa tudi o Romih in Sintih. Verjamem, da bo znal predstaviti iz svojih raziskav, ki začinamo potekati tako po arhivskem gradivu, kot pa tudi po statističnem gradivu, ki mu je v zadnjem času posebej ljubo, glede na to, da se precej ukvarja z digitalno humanistiko in pravzaprav z iskanjem podatkov iz na novih interpretacij podatkov iz digitaliziranih virov. Več pa Prepečna situacija je takšna, da torej delam na podlagi gradiva, ki sem ga zbiral nekako pred 10 leti in zdaj obdržalo v predalu. Potem pa, verjetno tudi ne bo pripravljeno, kaj ste ga ratalo, no potem pa se je zbiral pač situacija, da je prav eno predavanje organiziral Zavod za šolstvo v okviru izobraževanja učiteljev. Tako da je praktično to bo neko vrste ponovitev že tistega predavanja, ki je bilo takrat zaprto za javnost, pa tudi bilo tudi posneto, ampak mislim, da je bilo čisto zanimivo. Praktično pa je situacija takšna, da po eni strani bi lahko malo zavajajoči naslov pred drugo svetovno vojno, ker to se predstavlja, da je to par let pred drugo svetovno vojno, hkrati govorim, da se to večina podarka bo v desetletjih pred drugo svetovno vojno. Situacija je čisto takšna, da v tem gradivu, ki je takrat se nahaja v tem, predvsem v arhivu Republike Slovenije, se v različnih konvolutih, en konvolut je celo prav usmerjen za to, kaj je Romo pred prvo svetovno vojno, potem se pa najde tudi konvolut, ki je malo bolj skrit za pred drugo svetovno vojno in tam notri so, so relativno zelo bogati statistični podatki in tudi zelo dobro so upisane, ker dosti zelo veliko je. Hkrati bih rad pokazal, kako se s temi statističnimi podatki da lahko tudi določene interpretativne zaključke dobi glede na predvsem na družbeno-socialni položaj, predvsem iz stališča, kako je takratna socialna politika, ki je bila mešanca socialne politike in represivne politike, vplivala na oblikovanje današnje romske skupnosti pred drugo svetovno vojno in to, kakšne posledice ima to praktično še vse do zdaj. Z tega stališča mogoče čisto samo za začetek, da se vedne, da Romi so praktično v Evropi že skozi, že dolgo časa prisotni, in preganjanje Romov je prišlo že praktično od 15. stoletja naprej in takrat so bili te klasični očitki, kukaj vohovniča, romništvo, zrozinci, prinašavalci, kuge in podobna varianta. In te zadeve so se z različnimi pogromi stopnevale in najbolj znane te primere so naprimer za to za Stiskan Karlo IV, ki poskušal vsem izkoreniti to, rečemo temu romsko problematiko, ki je pokazal, da se ne ubijo vse moške, ženske, otroke, da se reže obode se v drugi strani, da se jih označi, da se jih praktično tiste res radikalne ukrepe. Ampak mi bi zdaj štartali iz tistega, rečemo temu, modernejše politike Romov, ki izvira iz razsvetljenstva in je kombinacija pregona in prevzgoja. In, in praktično to je šlo se izvira praktično z Marije Terezije Jožefa II, se pravi ne več izgon, pa fizično iztrebljanje, da pač razpotenska politika vzgoje in civiliziranja, tako da pregovarja. Te ukrepi, ki je zdaj tudi da sem videl, to je dosti velika črka, da se videl, so praktično klasični ukrepi, ki se v nekaterih momentih vlečejo potem tudi naprej. Glavna varianta je, da je prepoved klatištva. To je ena teh glavnih očitkov proti Romom, proti romskim skupnostim, da so kot nomadsko prebivalstvo
in jih je za tega, karkoli se hoče narediti, da se iz njih naredi civilizirane dele družbe, jim je prejel povedati tlačeš. Jih je treba za tega prisilno naseliti, treba jim zagotoviti prisilno, prisilno način stano bivališče. Ker se prepoveduje klasično, seveda prepoveduje tudi posedovanje konj in ključi, da bi se kot osnovnega sredstva za to. Hkrati se šlo tudi neetnično varianto, prepoved poroke med Romi, prepoved uporabe romskega jezika. Vzemali so otroke, starejši od 5 let zaradi prevzgoje. Te zadeve so včasih zelo podobne tudi tisti politiki, ki je potem bila za različne v Avstraliji, v Združenih državah, Amerike in podobno, ki se je vlekla proti tem Virginijama, proti Indijancem, ki so jih probali zapreti v rezervate in podobno. Tudi, se pravi, te ukrepi so v nekaterih momentih, čeprav v telih konkretnih, ne, v tem polju 19. pa v začetku 20. stoletja, ki niso več uporabljali, so pa so se prinesli nekje na druga področja. Se pravi, nekje na kontinuiteta vseeno. Zelo važna v tem primeru je tudi prepoved upravljanja določenih poklicev, predvsem tistih poklicev, ki so bili neposredno vezani na mobilnost kot delovno silo. V tem primeru kovaštvo in glasbeniki. In potem so bili še kasneje, bomo videli še nekateri drugi poklici, ki so praktično predstavljali preživetveno strategijo takratnih. In kot zadnji prečin je urobezna registracija. Spravi spet prodančkanje. Te zadeve so takrat seveda relativno spodletele za čas absolutizma, so se ponovno ugodile v času spravo birokratske ustniške države, potem v 70-ih, 80-ih letih, ko je tudi državni aparat postal veliko močnejši. In v tem primeru bi neki samo enih par zakonov spostavil, ki lepo ponazarjajo, kaj se takrat potem dogaja. Na primer, najprej je bil zakon o odgonu. Se pravi, da so vse osebe, ki se nahajajo v napačnem občini, lahko izžene v pristojno občino, ali pa če niso državljani, izven države. Ta zadeva praktično in tako zakon o odgonu in tako drugi, zakon proti puštvu, praktično ni veljalo izredno za Rome, ampak je veljalo za vse takratne potepuhe ljudi, ki so se preživljali praktično z potujočim načinom dela. Spravi, to potepuštvo ni bilo, ali oziroma nomadstvo, ni bilo samo strogo omejeno na romsko prebivalstvo. To je bil segment prebivalstva, ki mu je bila praktično to pomenila tudi preživetvena strategija. Različna priložnost na dela malo obračanja, potem nekaj dninarskega dela in podobne zadeve. Te zadeve so takrat v celotni Evropi zelo prepletale. In proti tej skupini prebivalstva se je v takratne vse evropske države spravili sistematično s to zakonodajo. In Avstrija je bila samo en takšen primer. Če so pogledali, naprimer, ta zakon o odgonu, se lepo vidi, kaj je bil tisti problem. Primer citat iz 1. člena je veljal za potepuhe in druge dele mreže, kateri javno obogajo neko osebo. Ljudje brez dokumentov določenega namena niso zmogli izplačevati dohodka, nekdanje prisilne delavce in podobno. Potem v zakonu o potepuštvu se je ta zadeva še dosti bolj konkretizirana. Spravi, vsi ljudje, ki niso mogli izkazati, da imajo vira preživljanja in so brez dokumentov, da recimo zemljanja, se nakajali na podeželju, se nakajali nekje na poti, se tako izloče prisilno delavnico podvrševalnice. Tudi tukaj, ne, čisto zelo značilen paralelen citat, ki je določeno iz člena, ne? Spravi, s tem so lahko kriminalizirali revščino in tako potujoče dele prebivalstva, ki je bilo preživljitvena strategija, kot sem rekel, med beračenjem,
med revščino, med določenimi socialnimi pomočmi in seveda tudi na delo. Dok se brez določenega stanovišča ali zapuščivši svoje stanovišče, brez opravka in dela okoli potepa, ker se ne more izkazati, da ima v čem živeti ali da se pošteno prizadeva živeč dobiti, da naj se šteje za vrčugarja potrebina, ker bodi kazni zaporom od 8 dni do meseca dni. Kadar se kdo drugič obsuje, naložili mu gospe zaporje 1 do 3 meseca. Spravi, relativno stroge kazni, ki so se v praksi pomenili to, da so se določeni del prebivalstva takrat stalno nahajal v zaporu, pa izme zapora, v zaporu, izme zapora, ker se ni bila v neci izme. Neki vrste špirala, ki se je vlekla in še bolj poglabljala tisti del revščine in praktično s tem se bi ljudi, da so se prisilno naselili in si priskrbeli za takratne standarde poklic, ki bi ju odgovarjal takratnim družbenim predstavam. Ta zadeva se je seveda zelo idealno vklopila tudi s tami predstavami, ki so jih imeli v Romu, potujoče prebivalstvo, ki se preživlja z delno s kriminalom, z raznimi čudnimi obratmi in za tega se tudi to smatralo, da je treba te zadeve urediti. In še v 1880, se pravi relativno pozno, so to začeli urejati z odlokom od Ciganih, ki pa je imel praktično več elementov. Ta zakonodaja se je potem v različnih variantah vlekla vse do druge svetovne vojne in celo potem potem še v 50-60 leta tudi v socialistični Jugoslaviji, marsikaterem delu. Najprej mejne oblasti naj zavaruje mejo proti Ogrski, proti prihodu novih Romov. To je bil čas, ko so iz vzhoda prihajale določene, predvsem iz Romunije, določene romske skupine, ki so potovale proti zahodu. To so bile relativno male karavane ljudi, s kakimi 100 ljudmi, ampak so zbudile veliko zanimanje, veliko preplah in so naravi njih ravno s temi skupinami potujočih so to naredili, da ne pa treba mejo neprehodno zapreti proti Ogrski, da se teh prehodov meji več ni. Tudi seveda se vidite, da tiste, ki so že prišli, naj se vrne nazaj na Ogrsko v tem primeru. Kdor se ne more dokazati novinske pripravljenosti, naj se ga obrnava do tujca, se pravi, da se ga je žene iz države spet na Ogrsko in žene v tem primeru. Tako tuje kot domače rojme, ki imajo urejene dokumente, so pri njih od okolje brezdeljno postopa obrnava kot potepuke. Se pravi, tukaj v tem primeru je točno tako, kar je pravila tisti zakon o potepuštvu. Če se brezdeljno potepaš v koli, se to obrnava kot potepuha in zatega se še kriminalizirati. Domači domi, ki so poznovani kot potepuhi, naj se po možnosti zaprejo prisilno delavnico. To je bilo še dodatna večja, ker prisilne delavnice takrat so bile relativno niso imeli tako neomejenega števila mest na voljo za vse ljudi, ki bi se jih lahko notri zaprli po njihovih predstavah. In iz tega stališča je takšna direktiva celo pomeni dodatni pritisk. Ne samo par dni zapora, ampak prisilna delavnica pa še večja. Potem pa neposredni ukrepi proti tem nomadskemu načinu bivanja, se pravi, ne se kaznuje naskočene škode na poljih, travniki in gozdovi. Stroge veterinarski projekti domačih živali, primer konj. Stroge higijenski, še poniževanje podjetnih romov. In potne listine se lahko izdaja samo posamezne osebe in ne tudi njihova družina. To je zelo pomembna varianta, predvsem iz stališča, da kar se smatra. Ta so določeni poklici, ki predvsem na primer glasbeništvo, za katerega si mogo dobiti licenco. In če si dobil licenco, se ponavadi s temi šli v primeru romski družini, seveda tudi celotna družina. Okolje so pač muzicirali, čisto legitimno, in se pravi legalno. In v tem primeru se seveda proba to omejiti in se reče, aha, samo tisti, ki je glasbenik, lahko potuje okolje.
zelo se je pazilo, vsaj v teoriji se je poskušalo zelo paziti na tem, kdo lahko potuje in ali ima možnost, da na primer kot kovač dela okoli, ali da kot kramar dela okoli, ali predvsem kot glasbenik. In potem pa še tista, kar je za te rezultate pomembno, upravljanje glavarstva morajo v ustreznih ukrepih proti lovom vsako leto poročati deželi upravi, da pa deželi vladi notranje ministrstvo, pa redni, seznami kaznivnih dejanj časti popisati celotne romske prebivalstvo. Potem je podlagi tega, ker so resno ta poročila so prihajala iz krajnih krajev, deželno, potem pa na centralno vlast in poročila so to vsako leto. Vsako leto so mogli bogi državni uradniki pisati, kaj se dogaja z Romi. Zato tega so v takih primerih, kjer teh Romov sploh ni bil velik, se lahko vidi, da so prav pripisovali stara poročila iz prejšnjih let. Ampak takrat v primerih, kjer pa je bila večja romska skupnost, je pa so te poročila zelo pomembne. No, zdaj bomo videli do te statistike, kar se vidi iz trdem, je pa takole. Če gledamo zdaj samo tale levi krok grafikom, se tukaj lepo vidi, kje so bili nekrat Romi. Ne? Romi 43%, to so male številke, če se gleda, 1888-1892. Samo 192 Romov v Prekmurju. Tam pa 43% vseh Romov na vzemlju sedanje Slovenije. Na Kranjskem 185, kar pa najbolj zanimivo, kar se do zdaj nekaj ravno vedelo, je bila pa precejšna romska skupnost tudi na 14. On pa dokazali, kje je točno. Če primeramo pa zdaj ta podatek, kaj se je zgodilo leta 1931, poglejte, kako se ta grafika, poglejte najprej samo levo spremeni. Se vidi, da, če tak se pogleda, so se število Romov na Štajerskem se je precej zmanjšalo procentualno, povečalo se število Romov na Prekmurju. In po eni strani se je zmanjšalo tudi po število Romov procentualno na Kranjskem. Ampak če pogledamo bolj natančno, kaj pomeni to na Kranjskem, pa se vidi, da je bilo nekaj na začetku teh popisovanj, jih je bilo največ seveda na Dolenjskem, ampak relativno zelo velika četrtina vseh je bila nekaj na Kranjskem, jih je bila na Dolenjskem, nekaj pa tudi na Notranjskem. Situacija je bila v 1931 povsem drugačna. Tukaj jih je večina na Dolenjskem, na Štajerskem, na Gorenjskem relativno malo. Ne, se pravi, tudi lepo pokažejo, kako se je zgodilo, da takrat, ko so bile romsko prebivalstvo porazdeljeno nekaj na Dolenjskem, relativno večjo število, nekaj manj na Gorenjskem, potem nekaj na Štajerskem in relativno večjo število spet na Prekmurju, kako se je to zadeva v teh desetletjih izvajanja te protiromske politike vplivalo na to, da se je ukrepila skupnost Romov na Dolenjskem in ukrepila skupnost Romov v Prekmurju. Procentualno se pa zmanjšala na Štajerskem in Gorenjskem. In poanta se tega podavanja mogli v tem, da se razloži po mojem mnenju, zakaj se to zgodilo. Ampak najprej še nekaj na teh statistikih na hitro. Naprimer, tukaj je za Rome na Ogrskem, nažalost, ni toliko zelo bogatih podatkov, verjetno nekje v kakšnih mađarskih arhivih, no? Ampak znamo situacije, kaj pač povedo za mađarsko podobno, imamo samo različne sumarne statistike za število Romov v tistih časov v Prekmurju. Je pa boljše podatke so pa za Kranjsko pa Štajersko, predvsem za Kranjsko, v tem primeru iz mojega središča. Tukaj bi prvi pomis, na primer, samo da se vidi lepo, začel sem se 86, že ki je izvedel rožništvo na Kranjskem, 60 družin, 281 ljudi, vidi se, da je nekaj družin na Radovnici, Kranj, potem malo v
Notranjskom in precej v Dolenjskem in glavnem Novo mesto pa Črnomelj. In kar najbolj pomembno, takrat to prebivalstvo na Kranjskem, te romske skupnosti na Kranjskem, je imela zelo značilne poklice za tisti čas. Večinoma glasbeniki, kovači, trgovci s konjem, izbiralci, upravljalci dežnikov in če ne določena varianta, kakor je tudi preživetvena strategija tisti čas, se pravi tudi kuštvo. In če se to pogleda, to so vse načini preživljanja, ki so takrat veljali, ki so 1886, so bili povezani z mobilnim načinom preživljanja. Ne? In tukaj je lahko pa, na primer, nekaj bolj podano. In tudi veljali, če se nekaj bolj pogleda te podatke po posameznih občinah, v okraju, se tudi da pobili. Tukaj, na primer, je z Gorenjsko, prestanega gorišča, prestanega gorišča, prestanega gorišča, prestanega gorišča. In kar tudi isto dola, potem dol z Gorenjsko, prestanega gorišča, samo kakšnim samimi primeri, da je postavljeno gorišča. Glavno, prestanega gorišča in tudi zaposlitve iz tistega grafikona, ki so povezane, ki hramo s to možnostjo preživljanja, in je kot predpogoj za glede mobilnosti. Ne? Ena večja razlika je čisto v tej zadevi, da je ta popis, ki kaže, saj ne kazuje. To ni noben dokaz glede ravno neetične sestave te evropske skupine, ampak nekako se sklada s temi zadevami, ki tudi v našem času veljajo. Na Gorenjskem večinoma primera, pravi te priti značilne za sinjsko skupnost, potem na Notranjskem, pa na Dolenjskem, pa priti, ki značilni za tudi današnje Dolenjske Rome. Podobna varianta je bila tudi glede stanja rodišča na Štajerskem. Tudi po občinah, nič kaj bolj natančno, kot zanimivost, kot en redkih, ki so pristanjeno naseljeni, ampak nekje drugi, v drugim občini, ne po matičnem občini, v Ljubljanec, so pripesnjeni, ki so nekrat so svoje generacije naseljeni pristanjeni. In naseljeni, tukaj je družina desna, 8, tukaj je naznačenost. Tudi tukaj se večinoma gre, brez stalnega bivališča, brez stalnega, poklici povezani s hrano brač, glasbeni zemljišča, razvojni zemljišča, prodajalec, skrb in podobno, povežani z mobilnostjo. Isto velja tudi na Maribor, Ljutomer, večinoma brez stalnega bivališča, se pravi, poved način preživljanja povezan z nomadsko dejavnostjo. In priimki, če pogledamo rečemo tako, ne, na primer, večinoma Brežnice, Celje, Slovengradi so priimki, ki so povezani večinoma z sinjsko skupnostjo, ne, Rosenfeld, Frank, Grieg, Miller, Pauč, Kessner, Cener, Trubner, Becker, Wink, ne, pa tudi tole, pri Mariboru se pa začne že mešan, če se pogleda pa te priimki v vzhodnem delu Štajerske, Pokaš, Cener, Horvat, Pokaš, Šerkezi, so pa to isti priimki, kot so bili prekomori tistem času. Se pravi, štajerska situacija je pač takšna, da je bila zahodni del slovenske štajerske, ki so bili sinti, tisti čisto vzhodni del, Ptuj, Ljutomer, pa so bili Romi, ki so takrat uspeli vzemno priti čez mejo, Ogrsko, pa tudi so se sinti, oziroma bivati na tem področju. Kot zanimivo še, čeprav jih ne obrnavam tako podrobno, še Romi na Primorskem. Za leta 1912 je bilo zabeleženo nekih 47 družin, največ Trst, pa še nekje v okolici, ampak na obzemno sedanje Slovenije samo ena družina, to ni pa komaj. Zdaj pa pogledamo, kaj se je zgodilo potem, v tem času, ko se je začelo izvajati to politiko, ki smo takrat opisali in ki ne bi se izvajali v zakonodaju. Spravljamo se delovanje, kako bi
prebivalstva. In če se pogleda, na tisto 1912 kransko, se lahko vidi tukaj na primer te občine v kraji na Gorenjskem, so je veliko večina Romo še vedno brez bivališča. Ko pa gremo dol, v srednjo vedi, predvsem pa na Dolenjsko, pa je večina Romo ima bivališče. Redki so, ki še nimajo bivališča. Bivališče v tem primeru ne pomeni nič drugega, kot neke vrste naselja. Se pravi, ker se je začelo omejevati preseljevanje Romov, so takrat policijske, predvsem rovniške oblasti, to poskušali narediti tako, da so jih, da je prepovedano gibanje izven posameznega okraja, izven posamezne občine in se jih je poskušalo omejiti gibanje. Ko se ti omeji gibanje, se seveda prisilje nekje, saj nekaj časa bolj ko ne stalno bivanje in to bolj ko ne stalno bivanje, čeprav tudi marsikateri primeri, kako se vidi še zdaj, kako se to deluje, na Dolenjskem, je seveda to relativno mala skupki par družin, na primer, v Beli krajini so bila praktično največja, stara 25 oseb je bila največja. Se pravi, relativno zelo mala naselja Romov na posameznih, bolj ko ne eksotičnih lokacijah, izven drugih naselij. In zdaj se lahko vidi glih ravno to. Na Gorenjskem večina Romov tudi pred prvo svetovno vojno je še vedno ni stalno naseljenih. Na Dolenjskem so že stalno naseljeni. Se pravi, politika, ki se je izvajala nad Romi, je bila uspešna v tej logiki. Na Dolenjskem, na Gorenjskem ni bila uspešna. Z tega stališča se lahko to vidi, kjer je na Dolenjskem takšno razmerje Romov. In potem je večina Romov na Kranjskem 1948 že živela z nekim bivališčem na Dolenjskem. Na Gorenjskem praktično vedno manj in manj. In če pomislimo, kaj to pomeni, je bilo tudi tako, da se je ta politika nadaljevala tudi po prvi svetovni vojni. Je bilo pa tako, da po prvi svetovni vojni Jugoslaviji, jugoslovanska država tudi ni bila toliko. Človek dobi s tisti poročil občutek, da je bilo to preganjanje manj sistematično, manj je bilo načrtno, manj birokratsko vodno. In da so bila obdobja, predvsem 20-ih let, ko je bila stvar veliko bolj razpuščena, manj kontrolirana. Tista poročila, ki so bila prej vsako leto in je bilo stalno vodeno, so potem popustila. Ni bilo več teh letnih poročil, so pa samo še občasna poročila, ko se je direktno zahtevalo od pravnega vrste ustrezov, kot delano poročila. Ampak zakonodaja se pa je prenesla. Zakon o zaščiti države, zaščiti javne varnosti reda države, kazenski zakonik je tudi vse tisto, kar je prej veljalo, je isto zdaj veljalo za prepovedi. In iz tega stališča je malo drugačna statistika, na primer 1928, zato pravi, zdaj pa se gre za stalno bivališče. Nekaj tisto, kakor so pa tiste romske naselja, tam malo časa so bivali v tistih posameznih bivališčih, ampak se gre za stalno bivališče. Kot stalno bivališče je seveda tudi po prvi svetovni vojni je bilo samo relativno zelo malo Romov, povsem stalnim bivališčem s hišami kot takšnimi. Bilo večinoma svet v Črnomlju. Večina je bilo vedno brez stalnega bivališča. Ampak če bomo pogledati bolj podrobno, kaj to posamezne seveze pomeni, je pa vse ste gradni poročili, kot primero brati, pa to pomeni v realnosti tako. Bela kraja se pravi Črnomelj, tisti, ki imajo stalno prebivališče, se zadržuje v matičnih občinah. Osebe brez stalnega prebivališča potuje okoli, vendar samo v okviru sreza. Tako da
večinoma tam, ampak vedno spet v samo okviru Slovenije. Novo mesto, skoraj vsi postoji v občini Šmihelsko Biče, spravi južno sedanjega Novega mesta, nekaj jih je v Srezu, drugi potuje izven Sreza, stano bi bili še jih še ni določen. Tukaj že nekaj manj strogi nadzor, ampak večinoma jih pa tudi se proba kontrolirati. Ne? In tukaj so tudi te Šmihelsko Biče tudi zdaj zelo znane ljudje za evropsko skupnost. Podobna situacija je bila v Krškem, Kočevje, potikaj se po Srezu, mesto stalnega bivališča še ni določeno, spet samo po Srezu, potikaj se po Srezu, ne? Se pravi, omejitev, da več kukar tukaj se niso mogli imeti. Situacija je čisto drugačna v Radovici, Radovica je pač po Vrba, kjer je bilo pristojnih 78 romov takrat, teh sintov, večinoma groba, ampak prebivalo jih je pa v Nekrenskem samo 12. Vsi so stali, so se nekali od izben sredstva. In tukaj bomo prišli do tiste znane zrodmene in podobno, tukaj je samo še malo podatkov o še en drug popis, še 531, da se samo vidi, koliko se je vseeno število Romov v tem času povečalo, že na 1107, ne, da število se je čuje. Podatko za Štajerskem se marja, kako se tudi vidi, da tudi v tem momentu je Štajerska skupnost Romov v 740, kar ni tako malo, ne? Če primiramo na Slovensko, pravi več je jih bilo na Štajerskem, zdaj se praktično o Romih na Štajerskem v tem času sploh ni govorilo. In podobno tudi druga statistika, stalno, nestalno, se pravi, koliko se je probalo, 1937, 1660, večinoma ne bi bili stalno. V 30-ih letih se je s gospodarsko krizo se je poskus nadzora tega dela prebivalstva ukrepil in se tudi možnost preseljevanja med različnimi srezi občutno zmanjšalo. Za tega je bilo, kako je policija nadzorovala, oziroma vožniki, bilo ne relativno malo že teh, ki so se nestalno umivali v okolnicu in poskušali seveda na vsak način potem spraviti v občino institucionalno območje. Ne? In tukaj je še dva zakona iz tista prihrava in krize. Je pa takole, da se lahko vidi, kako so se te ukrepi še nadaljevali vse praktično do druge svetovne vojne, pa se lahko takole, ne? Vsi morajo biti na stalnem pristojnem občini v rejenem kraju. Dok nima stalnega bivališča, se to ga odredi. Naj se vseh naseljuje v sklenjenih naseljih. Naselja se ne smeje nahajati v odročnih krajih. Vreh tesnih razlogov ne smeje zapustiti do rejenega bivališča. Skrbi naj se mu zaposlitev v kraju obivanja, ne drugi je spet tam. Načeloma se je dobila zapotovanja, ne smejo izdajati zapotovanje izven sredstva. Poslušnično je izvajal časne kontrole, pa načne kontrole izven sredstva. Se pravi, vse ukrepi so bili urejeni za to, da se jih gibanje čim bolj umeli. In kljub krizi, ki je bila takrat priča, da morajo živeti na tem pa tem pravi kontrola nad njih. In zdaj pridemo do tega, bom pa napisal naprej, da malo razume, v čem je ta razlika med, naprimer, na eni strani Gorenjsko pa Štajersko, na drugi strani pa Dolenjsko, za Prekmurje nimam to informacije, ampak je nekaj podobno zadeva. Je bila predvsem v tem, kako stroga so se določene oblasti držale teh navodil, kako naj ukrepajo z Romi in si v tistem času. Ne. In če se pogleda sedanjo situacijo, sedanjo Slovenijo, sedanjih položaj Romskih, se vedno si veta, da velike problemi so ravno na Gorenjskem. Na Gorenjskem se ve za Sinte, ampak se samo ve, nobenih drugih zadev, da ni ponovadi od njih, da bi se kaj slišalo socialnega iz stališča, da je to predstavlja kakšen
več ne ve, se pravi, da so toliko izginili tisti Romi, da so se toliko preselili, da je tiste avtohtone romske skupnosti na Škarskem praktično več ne ostalo. In situacija, če pogledamo, če bi gledali te dokumente, kakor so ta razna poročila, se vidite, da je vsem preprosti razlog. Na eni strani je bila Gorenjska in predvidevam, če se bodo, če daj dobi informacije tudi za Štajersko, podobno tudi na Štajerskem, kjer je bilo večina teh družin romskih oziroma sinskih glasbenikov in podobnih poklicev, za katere so relativno enostavno dobili dovoljenje za upravljanje te obrti. Občine matične, najbolj občitno je to v Lazi Gorenjsko, kjer so večinoma vsi izvirali iz Krope, bili pristojni v Kropi. Kropa je bila takrat gromozansko revna občina, ena občina z veliko krizo v takratni življarski industriji in je bila več kot nesrečna, da je v primerih, če so se romske družine oglasile pri njih za dovoljenje, za upravljanje glasbene obrti, so jim to gladko izdali. Druge občine so se pritoževale na tem. Kranjska željna oblast se je pritoževala na tem, da je Kropa prvič tako to daje. Ampak zadeva je bila zakonita in te romske družine so podobne konkretno kot na Štajerskem, brez ved bolj in manj lažje dobile dovoljenje, da so nadaljevali svojim nomadskim življenjem in svojim poklici, ki so ga bili ženovanja upravljati že prej. Druga, vsem druga situacija in z tega stališča ni prišlo do nobenih koncentracij romskih skupin, ni prišlo do tistega naselja, ki bi bilo izolirano od okoliškega prebivalstva in podobno. Ne. Druga situacija je bila pa na Dolenjskem, kjer pa je bila ta socialna politika prisilnega naseljevanja Romov zelo uspešna, predvsem v Beli krajini, ko smo videli, ne? In v tem primeru se je najprej mislilo, aha, predvsem Bela krajina je tisti model, ki bi lahko omenil. Bila, ampak, če pogledamo leto, tik pred drugo svetovno vojno, ne? Pripravljena, Kraljeva Banska uprava je znala, da pa samezni cigani in ciganske tolje vedno bolj ne trebuje kmečno prebivalstvo in kralje učijo vse prej poljske predelke. Samo v občine Kočevje, okolica živijo okoli 150 ciganov, ki nima ene stane kodišča neprimernega zaposlenja in se selijo iz kraja v kraj. Od 150 ciganov dela samo ena družina, ki pa se delijo z Biblijo oziroma točijo kamene na cesti in zaslužijo skoti za večinoma se skozi leto preživlja s posljačenim potrebami. To praktično pomeni, da se je ta prisilna socialna politika, ki se izvaja, izjalovila. Dobesedno na večjem delu Čevskega in tudi Notranske se je izjalovilo. Edino, kar se dosegli, je to, da se Romi več niso mogli preživljati s poklici, ki so jih prej upravljali, večinoma razno kovaštvo in trgovanje s konji, pa kaj podobnega, pa krajinarstvo. In so s tem, ko so izgubili svoje prejšnje načine preživljanja, niso pa prišli do novih načinov preživljanja, se je zadeva praktično dobesedno zaostrila. In če pogledamo, na primer, pa sveto primer, in tukaj pa povarjam celotno zelo dobro primerjavo z Gorenjsko, naprimer, če se spomnite nazaj, ko sem rekel, da se je videlo, da Križevica je bila takrat tretjo največje naselje Romov v takratnem Dolenjskem. In je tudi veljalo za neka vrsta vzočno naselje. Vzočno naselje je predvsem zaradi tega, ker so že v začetku 90-ih let, zapravi par let potem, ko je začelo to delati, se je zdelo, da so tam najdli čudežni recept za to, kako bojo rešili to problematiko. In poročila gre približno takole. Najprej se je razvedlo, da so dobili delo kot pri tem, da so to vplivi kamna in se delali gramoz. To je bil takrat pomenil kar relativno dober zaslužek in ko je ena družina se tega prijela in so tudi drugi
prvo mi videli, da se to dobro zasluži, so se te drugi to prijeli. In se ta, brd točenja kamenja, delane gramoza, relativno zelo dobro razširilo in so večinoma takratni Romi živeli od tega. To se je vleklo potem pol desetletja. Ko se je to naredilo in so jim ujeli gibanje, so začeli naseljevati, začel se izvajati pritisk. Romi so začeli, so mogli začeti pošiljati otroke v šolo. Spet, pohvalno, kako dobro se to zadeva deluje. In vse do vse naslednje desetletje se je zdelo, da je to en neves dober primer te integracije Romov v takratno belokranjsko družbo. Ampak, če pogledamo, pa eno preprosto poročilo se smije načeljstva Črnomlju, ki pa pravi, ne, tudi 35 pravi tudi pred vojno, kriza še vedno ni bih ravno pomagala v tem času. Vsi tukajšnji cigani so stalno naseljeni in se do sedaj izdani razpisi proti njim točno izvršujejo. Prehajanje iz kraja v kraj se jim ne dovoljuje, le v izrednih slučajih, če dokaže, da imajo kako delo v drugih občinah, se jim izjemno dovolji za časno oddalitev iz mesta starega bivališča. Po večini se preživljajo iz občine, kamenje na cestah. Glede na strogo kontrolo, ki jo izvajajo nad njim orožniški organi, tudi ni med njimi opaziti porasta kriminalnosti. Vse do tukaj izgleda idealno. Ne? Boljše ne bi mogli se pravi, da se reče, aha, ta represivna socialna politika, zagotavljanje dela, stalnega dela, prepoved preseljevanja nekako deluje. Potem pa, manjših delikto proti varnosti novine, pa med njimi menda nikoli ne bo mogoče do skrajnosti izstreliti. Že uradno poročilo, potem se pa hitro vidi, da različni te presodki, kar bi se zadnje, te zadeve so bile, ali pa niso bile, tudi takrat, ko niso bile, so bile prepisane njim, kot državnim krivicam, so se s to zadevo samo še ukrepile, niso se zmanjšale. Tudi v teh primerih, ko je bila se šlo za konkretno integracijo v okolje. In s tem, ko je bila pa ta integracija takšna, da se je naredila ločena romska naselja, ki so bila vedno kontrolirana od policije, ki se je vedno omejevalo gibanje, ki se je že a priori predpostavljalo, da so to elementi, ki so nagnjeni kriminalu, se ne moremo čuditi, da je mogoče da jih ravno knjižarica ena od teh naselij, da bi tudi bolj na drugo vojno prišlo do tega pokoja. To bi bilo za moje strani. Tisto, kar je bilo še v
17. 16. srednjem veku običajen način preživljanja, da so ljudje, ki niso bili vezani takrat, vsi niso bili pač vezani feudalno, ne, samo na eno sesti predvsem, da so se preživljali tako, da so prevzemali različna priložnostna zaposlitve, bili so praktično prekarci, no, če se današnji izraz reče. Sezonski delavci. Ja, in sezonski, ne samo sezonski delavci, tudi delavci, ki so se preživljali in so potovali iz kraja kraja. Iskali so delo pač tem, kjer je bilo, če pa dela ni bilo in ga niso dobili, so tudi se lahko prijeli nekaj garače, nekaj tistih procesi, da so tam vračali in kdaj seveda tudi kakšni tatvini in kriminali. Ne? Ampak to je bilo v takratnem času, pred 20. stoletjem, pa pred to kriminalizacijo tega, predvsem res na običajni način preživljanja, relativno širše, vseeno marginalne, ampak širše skupine prebivalstva. Ne samo to. In mislim, to je bila pa pri Romih, je bila pa ta potreba še toliko bolj očitna, ker je prišla še ta etična momenta po tem zraku. Če lahko sam še tukaj dodam, da ne, problem pri tem pa je bil, da so oni, da jih družba nekako zavezvala k tem, da se stalno naseljujejo, hkrati so imeli pa težave še do pred 10-ih, 20-ih let, še na našem območju slovenskem, a ne, kjer jih okoliško prebivalstvo ni sprejelo oziroma ni jim dalo, niso jim dali zemljišča, kjer bi lahko prebivali in si ustvarjali nekako svoje življenje, svoje naselje in tako naprej, ampak so večinoma živeli potem na nekih prilaščenih zemljiščih, obdelovalnih površinah, so si ustvarjali svoje naselje, kjer so jih pa ves čas preganjali, pa ves čas obljubljali oziroma prepovedovali, zdaj govorim čisto konkretno za eno naselje v Krškem, kjer se pravi, se je šele pred 10 leti tole rešil, a ne? Da so obljubljali, da smete graditi, da smete obdelovati, da smete nič, zato ker to ni vaša zemlja in ko vam bomo dali svoje zemljišče, potem lahko to, ne? Ampak zemljišče pa ni bilo, ker kamorkoli so jih hoteli dati, so se za vse sosedje z vilami uprli in tako naprej. No. Tako da verjetno tudi v preteklosti, ne, je bil ta problem, da so jih postavili pred dejstvo, da se morajo stalno naseljevati, hkrati pa jim niso zagotovili tega zemljišča. Ja. To so bili tako še polno mali. Delno so jim v beli krajini so delno zagotovili, ampak zelo malo, tukaj se bolj tisto preverjajo. In to je bilo pa tudi ena očitnih razlik, da morali s Prekmurjem, ne? Tam pa so bile občinske oblasti zadolžene za to, da se jih naseli in so ponovali tudi tista naselja nastajala na občinski zemlji. Prav namenjeno, ker je Ogrska država. Mislim, da je to že z Marijo Terezijo, ki je zavezala te zemljiške gospode, takrat s temi ukrepi, ne? Ki ste jih prej naštel, je zavezala tudi zemljiške gospode, da so dali tem ljudem en košček zemlje, da se lahko začeli obdelovati. Jaz mislim, da je vir teh razlik med Prekmurjem in Dolenjskem tudi že do tem namenjen. Da so to prej začeli, imeli nekaj svojega. Zato, ne? Primer, primerjava z Gorenjsko bi ravno v tem, ne? Da, če se pogleda, ne, kam bi šle te varianta. Ne? Se, primer, tudi te sinti, ki so zdaj na Gorenjskem, niso več glasbeni. Ampak je ta njihov zadev. To je dolgo časa to glasbeno vrt razvila in potem je šla zadeva po naravni poti naprej tako, da so se uprijeli teh lunaparkov podobnih variant. In so tam našli drugi način živeti, kot te glasbena vrt ni bila več tista, kjer bi bili glasbena. Tam je bila zadeva pač kaj bolj, je šla zadeva bolj po realni poti. In to nima moji pričanju zveze z razlikami v etičnosti med sinti pa Romi, da so eni bolj takšni, drugi bolj takšni, ampak preprosto za te, da je bila ta dolenjski del, je bil relativno uspešen eksperiment avstrijske države, kako ne še zaruje to prebivalstvo. Gorenjska, Štajerska, Koroška, pa na ta konc,
je pa zadeva ni bila tako uspešna in se je zadeva pri Sintih šla vsem bolj v druge vrste pravice. Zadeva je šla bolj po naravni poti naprej, da so sami si našli druge načine preživljanja, kakor pa tukaj, ko se jim je zapovedalo, ujelo in so imeli samo še malo možnosti. Potem, ko pa teh možnosti niti ni bilo, je pa seveda to povezano z dodatno revščino, dodatnim izključevanjem iz družbe. Ne. V bistvu so že prej, no, tudi te poklici na rekovali način življenja. Ne. Oni so že v Slovenijo se naseljevali, recimo dolenski Romi so bili večinoma, ne vem, drobilci kamenja, kovači in tako naprej. V poklicih so se te skupine romske Romo naseljevali. Ne. Na Prekmurju so prihajali iz Madžarske strani glasbeniki, kjer so še danes. Glasbeniki in če gledamo slovenski prostor, je zelo malo bil znan po romskih glasbenikov, razen pa pri Hvoru. Te Lesinci so prišli pa z nemške strani dol, a ne, in oni so se pa že prej, mislim, so se pa že ukvarjali s temi poklici, zabavljaštvo, ne vem, luna parki, cirkusi in tako naprej. No. Tako da jaz mislim, da so se že verjetno zaradi tega načina že prvotnega načina preživljanja njihovih poklicov so se potem razlikovali. In te, recimo, Sinti so se zaradi tega poklica, ki je bil bolj nekako željen in priljubljen, nekako bolj integrirali potem v družbo in so se potem nekako preživljali. Če bi bilo pri teh Sinti glasbeniki tako, da oni ne bi dobili dovoljenja za gibanje in možnosti igranja okoli, so bili veliki pritiski, da jih dobi. Država je hotela, da se na to odzadne, ampak so občinske oblasti da tukaj močnejše in so jih praktično podpihovali, da se niti selite se. Tukaj je bila praktično politika občin enih proti drugim. Ne? Problematično prebivalstvo pošleš raj nekam drugam, kakor ga imaš pa prisjati. Ne? In če bi se pa to zgodilo, bi po tem primeru tudi oni izgubili možnost preživljanja in bi se prijeli do odločnega poklica, kakor bi tam dal problemi kamenja, ki je bilo takrat sicer pomenilo nekaj, ampak ki pa je s časom izgubilo tisti svoj značaj in pomen, glede na bolj tradicionalno nomadskih vrst poklica. Ne. To drobljenje kamenja je bilo priložnost. Ne, ker je pač takrat so se gradile te ceste in so se oni potem začeli kamnolomnik delati. Ne. In ja, to povezujejo tudi s tem, da so na Dolenjskem naseljeni ta, ne vem, Brežice, Krško, Novo mesto, ob tej cesti, ne, Bratstva, ne, Odmasti Družina, ne, da so se tudi tam potem bolj množično naseljevali in ostajali v teh naseljih, zato ker so se pač delali v kamnolomih in drobili to kamenje, ne, za gradnjo cest. Ja. No, jaz v problemu stalnega naseljevanja v občinah ne bi tudi razpredo, ker sem o tem že nekaj pisal, ampak ta vprašanja socialnega discipliniranja romske skupnosti ali pa beračev in drugih potekutov brezdelneža in tako naprej, se to je vse povedalo z nastankom v bistvu modernega koncepta v moderni absolutistični državi 18. stoletja, kako vzgojiti državljane, ne, ki bojo koristili za državo, to so delovne, pridne, ki bojo plačevali davke, ki bojo vojaki in tako naprej. To je bil koncept, ne, v katerega seveda Romi, ki so se selili, ki so bili nomadski in tako naprej, ki so bili pa v bistvu tržno peti stane. In to je trajalo v bistvu do druge stolne vojne, ki jo obravnavaš. Kar se tiče občin, pa tega naseljevanja, ne, vsaka občina, to so dokumenti, pokazati se je otepala tega problema, ne. Vsi so se jih hoteli znebiti, ena občina jih je takoj predala drugi, ne, izgovarja so se, da nimajo pristojnosti, da nimajo domovinske pravice in tako naprej. To se lepo vidi. Potem je treba upozoriti tudi na 19. stoletje, ali se jim da osebne izkaznice,
potne liste in tako naprej. V parlamentu na Dunaju se seveda to obravnava in kaj se sklepa? Dolgo so rabili, skoraj 10 let, da so sklenili, da tudi oni so ljudje, ne? In da se jim mora tudi to nekako zagotoviti, recimo ta dovoljenja, da opravljajo klic, ne? To se pravi, da hodijo recimo z lajema po deželi, ne? To se pravi, je rado dovoljenico. No, to si omenijo med obema vojnama, uradništvo, ne? To je treba povedati, da so bili ti uradniki na teh uradih občinskih, ne, ki so podeljevali te koncesije, dovoljenice za premikanje in tako naprej, ne, ki je bil samo tist, ki je delo, ne, ampak ponovat so s sabo pa s celo družino vzeli, ne, ampak tukaj je bila blazna koruptivnost prisotna, to se pravi, da podkupovanje je bilo v bistvu v stari Jugoslaviji, ne, krajno del preživetja teh uradnikov, ki so izdali te dovoljenice, ne. To je eno, zdaj sem si pa tu še nekaj zadovoljil. Prvo, kar je treba tam popraviti na začetku pisma, ni bil kar četrti, ampak je bil šesti. To je lapsus verjetno, ne. No, ampak zelo represivna se bila že Leopold pa Jožef pred njim, ne. V bistvu, ta represija se je res stopnjevala že v 17. stoletju, ne, bila je pa povezana tako kot pri beračih, ne, spet z tem pojmovanjem dela, ne, oziroma z občutenjem lenobe, ne, ki so brezdelnejši in leni, ne, del, da so na Nizozemskem v 16. stoletju poslala prve prisilne delavnice, ne, ki so bile grozljive, ne, pri nas v 17. in avstrijski monarhiji, ne, pri nas še kasneje, ne, in tako naprej, ampak vse to je v bistvu s tem vprašanjem tudi povedal. Koristni državljan, delovni državljan, ki bo koristni za državo, za skupnost, ne, taki so zaželeni, vse ostalo pa ni zaželeno, ne, in zaradi tega prije do teh ukrepov socialnega discipliniranja in tega, ne. Glavni ukrepi so pa že od 18. stoletja naprej odgon, ne, od 19. pa do 18. od Marije Terezije, ne, v bistvu že od Karla VI, v 20. letih 18. stoletja, že on sprejme prve te res korenite načine, v bistvu, ki v bistvu pripomorejo, ne, tudi, da skupnost v bistvu vedno bolj pritiska na te potojoče romske skupine. Ne. To je eno, ne, zato tole se hotel pogledati. Pestner priimek, ki sem jaz srečil tudi v ljudi, tako da, ne vem, ja omenjam, ne, neko knjigi, ne, tako da, to se zaspolnil, no, to ni tako važno, ne, ampak ta Karlo VI je pa važno. Podkupovanje sem rekel, no, v bistvu nekaj tako. Zdaj pa od vsega tega, ne, tale slika, to pa meni ni jasno, ne, ampak v knjigi omenjam tudi delavska taborišča v Južni Italiji, ne, kamor so Brajbiče in tako naprej, v bistvu iz Jugoslavije, to so cigane, kot se jih pravi na vas, Rome iz cele Jugoslavije so transportirajo Italijani v delavsko taborišče. In tam se imel tiste številke, ki je ta Porkeva, ki dela doktorat iz tega na podlagi arhiva v Rimu, ne, ker ima cele sezname, kartoteke, tudi naših ljudi, ki so bili tam v delovnih taboriščih, ne, tiste številke so dokaj visoke. Da, če mogoče veš, če kakva povezava s temi tvojimi številkami, da bi lahko v bistvu rekli, aha, vse Brajdi, če bi bilo pa res toliko, ne. To je treba vedno gledati tisto, kar so begunci tudi iz, oziroma prišli iz NDH, ne. Ja. To ja, ampak v primki vsem se vidi, ne, kjer so iz Hrvaške, kjer so iz te savske banovine, recimo, tako nimeš, kjer so
po priimku, vidiš. Čak, samo prosti, kako so jih Italijani iz Jugoslavije poslali delo na Togoviš Čajzo? Ja, arhivo Rimo. Tak je vredo, ampak kako so jih prišli do njih, pomeni, da so jih iz Jugoslavije znali, da so jih utirali? Transportirali do njih. Ja, ampak najprej so jih morali Jugoslavani znati. Razen na Primorskem oziroma tam. Kako da ga, vse ne moriš? To meni ni jasno, zato sprašujem. A po okupaciji? Tako so bile redno okupacije? To med vojno, drugo vojno. A ja, pa ja, pa ja, pa ja, pa ja. To so bile dole v Kalabriji, pa je. A ja, to počakaj, prosti. Mi govorimo se pred vojno, pa smo. Se jaz ga pa sprašujem, če mu je mogoče kaj tako, da bi kako povezalo s temi podatki v prebivalstvu. Nekaj meni se zdijo pa tisti sezname, ker ona mi je točko te sezname poslala. So kar visoke številke. Ne? Če se spomnite, prej smo videli 280-ih in 80-ih letih 19. stoletja na Kranjskem. Ne? To so nizke številke. Tle, te številke, sam teh deportirancov so pa... Ja, ampak so verjetno to še tisti iz Hrvaške, ne? Tudi so bili, ampak... Niso bili samo v Sloveniji. Ravno to zdaj govorim tudi. Jaz sem upošteval so priimke, ki so pri nas, Brajdič in tako naprej. Ne, ne Hrvaški. No, sej, ampak te Hrvaški. Kjer so bili? Brajdič ostaja iz Hrvaške. Iz Hrvaške so ga prinesli Romi v Sloveniji. Že, sam so bili potem na Dolenjskem, že v času javno za Trdine. Ja, ja, razumem, ampak verjetno so te ogromne špecifike, nekaj... tudi Romi iz Hrvaške pa iz drugih republik. Vse so, ja. Ampak te, ona je bila pri meni v Ljubljani, jaz smo to delala, ona me sprašvala v bistvu o sklepanju, ne? Ker za Jugoslavijo je imela vse podatke. Ne? Ampak potem so določvala, da so v bistvu Hodoroviči in tako naprej, da so to priimki, ki so pri nas prisotni. Ne? Ja. Eni, kaj se plena, G iz ja. Savske. Vse to, tudi vsejedno, tudi na Hrvaškem, no. Dosti bolj logično je, da je marsikateri, ki so takrat, ki je NDH pribežali v Ljubljansko pokrajino, tisti so bili automatično internirani. No, se pravim, da če bi kake, mislim, da nas ni, nisi najdel, mislim, v menih, tako ko imaš te deportacije v Auschwitzu, recimo neke primere, ne? Ni nobenih podatkov v naših arhivih, da bi jih bili, ja, ne, ker tega ni, ne, ona je to vse v Rimu, ne. Kjer je to ona? List. Ja, Poreca, tako se piše. V Parizu dela na Sorboni doktorat iz tega, ravno iz. Ne je bila tudi v Ljubljani, ki je iskala gradivo, pa ga nisem v tem ga najti. Ker jaz sem mogoče dodal sem krvi komentar spod, ki smo imenili. Najbolj, če se po vojni v Jugoslaviji pojavlja tako preko stave kakovosti statističnih podatkov, vsaj kar se ono tiče po drugi vojni, ne? A potem je najbolj, što tako dobro imen vema vojna, tako razlog, da se mogoče tukaj prednjske številke, recimo mogoče tudi tistih, ki so pribežali za NDH, pa južno Slovenijo, oziroma italijanski del, delan del, da potem pravite kakšne diskrepance med številkami dobrovišičnikov in domnevnimi številkami, ki so živeli tu. Ker po vojni vse je po leta 2002, ko je zadnji popis po nacionalni sestavi, se pa številke imamo prej. Se strinjam. Metodološko bi upozoril na en problem. Pri nas na inštitutu smo popisali žrtve druge svetovne vojne. In največji problem je mi niso Romi. Zakaj že? Ja, ampak zakaj? Zaradi tega, ker so se nekateri tudi deklarirali, da so Slovenci, ne, mislim, ni navedel, da je Romi. In nisi mogel zanesljivo ugotoviti, ne, in bolj kot ne. To si tudi nekje napisal in povedal, ampak pustno. Res so težavna kategorija, ravno zaradi tega, da se niso stalno naseljeni, ampak so normalni. In zaletja teh skupinstv, ki so zaradi tega težavna, isto ne moreš prestreti ne berače, recimo, kako je učitelj, da bo
boš vedel, aha, Habsburški monarhiji je pa leta 1910 taval obrok. Ne, vse ne možeš to reči. Pa kva mesto pa problem res zaradi tega, ker se jo tudi podrega domovinske pravice v naprejte, da se pravi, mislim, da ne bo. Ne. Da so izselili, da se šlo, ne, proti drugim državljanjem. In tudi obravnavanje se ni kot žrtve. Lahko sam čisto en komentar. Na današnjo situacijo pred kratkim, ti si tam navedel, da so otroke odjemali 5 let stara. Ne? Pred kratkim je bil na TV Britana in dokumentacija na britanske novinarke, kjer kaže, kako danes na Mačarskem jemlje otroke. In druga zadeva, kako se izganja tiste, ki imajo domicila. Danes italijanski notranji minister Salvini dela prav to isto, ki so domači kromovi in zmanjkuje tudi kromov. Tako da gremo s tem sproti. Ne bi namenila. Mogoče se zapakira. Zato se ni ne ve. No, na strpju. Tudi to preseljevanje iz občine v občino, to je še danes po moje. No? Jaz se spomnim, tudi pred 10 leti, recimo, je bilo to še zelo aktualno. Iz Novega mesta se niso smeli preseliti v Krško ali obratno in tako naprej. Ne? Mislim, po kakšni logiki, ne? V neki svobodni državi, državljani so ne? In imajo vse neko prepoved. Dobro, danes upam, da tega ni več, ampak to pa je še... No, ampak kar se tiče tega, dekreta Marije Terezije o zemlji otrok, ne? In ko se jih pošilja pa na čist drug konc monarhije prevzgojo, ne? Se pravi, to je spet ta politika vzgajanja koristnih državljanov. To so v bistvu ukrepi, ki so jih izvajali, v bistvu samo v ogrskem delu, ne? Pri nas ni bilo teh pravstev, razen če kdo pozna pa nekaj. Takrat, da se ne bi bilo več, zato pravi, tukaj so kakšni momenti, ki so še bolj grozni v zdajšnji državi, kot pa v zdajšnji časi, kot pa so bili takrat. Če je to, s tem še enkrat hvala lepa.